Živja, sem Isa in obiskujem četrti letnik gimnazije Poljane. Zdaj, če sem čisto iskrena, ob mojem upisu na gimnazijo biologija res ni igrala preveč velike vloge, zato ker mi v osnovni šoli ta predmet res ni bil všeč in sem na Poljane prišla s pričakovanji, da mi bojo pač najbolj sedeli jeziki in pa pač drugi družboslovni predmeti, ampak se je v teh 4 letih moje mnenje čist spremenilo in zdaj v bistvu razmišljam o študiju, v tej smeri, bolj natančno študiju nevroznanosti. Ure pri predmetu biologije so zelo raznolike, zelo interaktivne, spodbujajo sodelovanje, imamo različna slikovna gradiva, powerpointe, učne liste. Včasih pa celo delamo v skupinah, pa recimo 5 dijakov in sami predelamo neko snov, potem pa se postavimo v vlogo profesorja in to snov odpredavamo drugim sošolcem in tako zelo dobro utrdimo naše znanje. Biologija v teh 4 letih se pravi postala moj najljubši predmet in je eden izmed redkih predmetov, ki se ga res z veseljem učim. Zdaj seveda je snovi zelo veliko in ni mi všeč čisto vsaka tema, ki jo obdelamo, ampak način podajanja znanja je na Poljanah zelo dober. Še posebej bi pohvalila profesorca. Zdaj jaz imam izkušnje osebno samo s profesorco Koprivnikar, ki me uči že 4 leta, ampak absolutno pa slišim zelo dobre stvari tudi o ostalih profesorjih biologije na Poljanah.